No, mi seveda od nove vlade pričakujemo, da bo tudi vsa ta odprta vprašanja v zvezi s slovensko narodno skupnostjo in tudi vsa druga vprašanja, ki so ostala odprta tudi v zadnjem mandatu, da se jih bo lotila resno in da bomo prišli tu korake naprej. Kajti kot vemo, je pač bilo v preteklosti tako, da nažalost vse ostale vlade na Dunaju niso bile v stanju razrešiti niti ne teh razsodb ustavnega sodišča, ki jih je sprejelo vrhovno sodišče, kar seveda ni bila dobra popotnica za ugled Avstrije kot razvite pravne države v Evropi. In seveda sedaj pričakujemo od tega novega sestava sklica nove vlade, da se bo tu bistveno kaj spremenilo. Upamo tudi, da ne bo vpliv koroške deželne politike premočan, kajti to se je izkazalo v preteklosti kot velika hiba pri razreševanju teh odprtih vprašanj. V vladni koalicijski pogodbi je to zadevno napisan zelo kratek stavek glede tega, tudi možnost neke ustavne ureditve. Seveda pri vsem tem pričakujemo, da bomo vključeni v ta nova naprezanja za rešitev in da bomo, kot rečeno, lahko prispevali tudi svoj delež, da se bo zadeva pozitivno razpletla. Kakšno so pa nasplošno pričakovanja Avstrijcev od te nove vlade? Jaz mislim, da so Avstrijci dokaj kritični do tega sklica nove vlade, kajti vemo, da smo imeli tudi v prejšnjem sklicu veliko koalicijo, tako imenovano veliko koalicijo iz Ljudske stranke in Socialne demokracije, in da je ta velika koalicija pač razpadla na nekem dokaj močnem nasprotovanju ene in druge koalicijske stranke v bistvenih vprašanjih. In seveda je sicer sedaj prišlo do zamenjave na vrhovih obeh strank, če bo pa vsebinsko zadeva letela toliko boljše kot v preteklosti, to se bo videlo. Jaz vladi želim vse najboljše in upam, da bo bistveno bolj resno pristopila do teh vprašanj kot pa vlada predhodnica.